Dober večer, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. V mestni občini Celje so konec meseca januarja pripravili posebno tematsko konferenco o problematiki izvrševanja oziroma neizvrševanja odločb o usmeritvi otrok s posebnimi potrebami, posebej za otroke z avtizmom. Gre za zelo perečo problematiko, perečo za starše, za otroke, spremljevalce, učitelje, ravnatelje, tudi lokalno skupnost in prav tej tematiki namenjamo nocojšnjo odprto temo. V studiu pozdravljam nocojšnje goste. Z nami so gospod Željko Cigler, višji svetovalec v službi za vzgojo, izobraževanje, socialo in zdravstvo ter kulturo in šport na mestni občini Celje. Gospa Polona Petek, mama otroka s posebnimi potrebami. In gospod Bojan Skomina, spremljevalec otroka s posebnimi potrebami. Če začnemo kar na začetku, gospod Željko Cigler, zakaj je ta tematika? Torej, tematika spremljevalca, če rečemo za otroke z avtističnim spektrom, tako pereča. In predvsem me zanima, zakaj je povezana, tako zelo povezana z lokalno skupnostjo? Povezana z lokalno skupnostjo zaradi tega, ker so to občanke in občani otroci, deklice in dečki, lokalnih skupnosti. In za vse je potrebno poskrbeti za svoje, naše prebivalstvo, je to po vseh občinah v Sloveniji, se to dela, še posebej za otroke, to mora biti še posebej pozorni. In tu gre za otroke s posebnimi potrebami, ki imajo strani države izdane odločbe o usmeritvi, v katerim so jim zajamčene pravice, ki jih mora zagotoviti in plačati država, ker ta je zadolžena, da financira obvezno osnovno šolsko izobraževanje. Država tega ne financira. Ne izvaja tistega, kar je v odločbo o usmeritvi zapisano, govorim pa tukaj o zagotavljanju spremljevalcev za otroke z spektra avtistično motnje oziroma vedensko in čustveno motnje. Vse posod, kjer so strokovne komisije za usmerjanje ugotovile, da je otroku potrebno zagotoviti spremljevalca in je to utemeljeno z različnimi mnenji, dokumentacijo, tudi zdravstveno in še kakšno drugo zraven, in se to ne zagotavlja, pa bi morala država, je praktično tukaj naša država, ki naj bila pravna, v prekršku, ne izvaja zakona in ustavnih pravic. Torej, čeprav razumem, otrok dobi odločbo, da je upravičen do spremljevalca, tega spremljevalca je potrebno plačati, pa ga ministrstvo oziroma država ne plača. Ali je to tako to zelo tako, poenostavljeno? Tako. Moram reči, da si zaposleni na tem ministrstvo, to je državna sekretarka Andreja Barle-Lakota ali magister Polona Šolne-Verbinski, neposredno odgovorna za delo z otroci s posebnimi potrebami na ministrstvu Republike Slovenije za izobraževanje, znanost in šport, si prvošel celo izjave, da gre tukaj za nadstandard, ki ga pač naj se financira ali z lokalne skupnosti, ali pa se naj iz javni del ali kakorkoli drugače te potrebe zvijo. Skratka, nekaj popolnoma nesprejemljivega. Čisto konkretno, gospa Polona Petek, vi ste mamica otroka s posebnimi potrebami, torej otroka, ki ima motnjo avtističnega spektra. Kako vi doživljate to problematiko s spremljevalcem oziroma kako pravzaprav sploh pride do tega, da takemu otroku, verjetno, ki gre v vrtec, potem v šolo, je dodeljen spremljevalec? Ja, moj sin zdaj obiskuje drugi razred osnovne šole in odkar je v osnovni šoli, mu pripada pravica do spremljevalca. V vrtcu te pravice še ni imel oziroma ta potreba še ni bila ugotovljena. Ob vstopu v osnovno šolo smo pa opravili diagnostiko, na osnovi te je bilo potem podano strokovno mnenje, to je oblikovala komisija za usmerjanje otrok s posebnimi potrebami in na osnovi strokovnega mnenja na to ministrstvo izda odločbo, s katero naj bi se zagotovilo, da se izvaja vse, kar otrok s posebnimi potrebami potrebuje. Andražu je po strokovnem mnenju torej bila dodeljena pravica do spremljevalca, z odločbo mu je bilo pa na to nekako priznano, da bo spremljevalca dobil v prvem razredu, da ga bo v prvem razredu do 50% financiralo ministrstvo, za preostanek plačila je morala poskrbeti
šola, ki je to storila tako, da je za pomoč prosila mestno občino Celje, ki je to pomoč potem tudi nudila. Skratka, tako smo nekako padli v to kolesje in prvo leto je Andraž torej dobil spremljevalca, ki je bil financiran iz dveh virov. Stvari so stekle, stvari so se nekako utirle. Andraž je začel dobro funkcionirati v šoli, je tudi jo z veseljem obiskoval, se je navadil tako novega okolja, novih sošolcev, novih učiteljic in seveda tudi spremljevalca. Potem se je pač zgodilo poletje, zgodil konec prvega razreda, pričakovanje novega šolskega leta, ko smo pa izvedeli, da pač zdaj se bo pravzaprav stvar prizadevanja za ureditev tega, da se stanje nekako nadaljuje, da se bo vse skupaj začelo na novo. Takrat so nas namreč obvestili, da financiranja za naslednje leto ni. Mestna občina Celje se je takrat odločila, da tega dofinanciranja, ki ga pravzaprav ni bila nikoli dolžna zagotavljati, ne bo več zagotavljala. Z ministrstva so pa tudi šolo obvestili, da je Andražu po odločbi spremljevalc pripadal, oziroma da mu je pripadalo financiranje spremljevalca samo 50% v prvem razredu. Kako se bo to reševalo naprej? Junija, lansko leto recimo, sploh ni bilo nikomor znano. Potem so se pa pojavile informacije o razpisu za asistente, s katerim se je ministrstvo odločilo nekako flikati stvari v letošnjem letu. Flikati zaradi tega, ker pač gre za pilotni projekt iz evropskih sredstev, ki se bo konec letošnjega maja iztekel. Ta delovna mesta bodo sicer trajala še do konca junija, to je bil nekako pogoj, da so šole sploh lahko kandidirale. Skratka, tukaj so prek tega razpisa so zaposlili 200 asistentov, ki zdaj delajo z otroki, med katerimi je tudi moj sin. Vendar pa niso zaposleni za poln delovni čas, ampak samo za 30 ur tedensko, čeprav, če jaz seštejem ure, ki jih Andraž preživi v šoli, je tam še kakšno minuto več verjetno, kot 40 ur na teden. Teoretično, glede na besedilo razpisa, so asistenti pravzaprav asistenti učiteljem, torej mi recimo imamo srečo, naša asistentka preživi ves čas z Andražem, razen kadar je Andraž na dodatni strokovni pomoči. V nekaterih primerih slišim, da temu ni tako, da asistente in asistentke lahko jim dodeljujejo tudi druge vloge. Tako da letos to poteka na tak način, kako bo potekalo naslednje leto, če se prizadevanja, o katerih bo danes še govora, slučajno kakorkoli zataknejo, pa sploh ne vemo. O tem, koliko je dobro, da otrok menja te svoje spremljevalce, asistente, bomo v oddaji še govorili, zdaj pa mogoče čisto iz prve roke. Gospod Bojan Skomina, kako človek postane spremljevalec? Zanimivo vprašanje. Lahko govorim samo o svoji osebni izkušnji. Glede na to, da sem nekaj let predno sem se odločil za to, da bom postal spremljevalec otrokov z avtističnimi motnjami na osnovni šoli, sem se ukvarjal kot prostovoljec z avtističnimi otroci, je zame bila ta odločitev relativno lahka in enostavna. Imel sem neke določene izkušnje, kako delati s takšnimi otroci, kaj ti otroci potrebujejo. Na nek način sem prepoznaval določene znake njihove tesnobe, njihovih težav, ki jih izkazujejo in sama odločitev ni bila težka. Stvari so se rahlo zakomplicirale šele s časom, zaradi tega, ker niti sam nisem pričakoval tega, da vloga spremljevalca ni jasno definirana in da v bistvu nihče ne ve natančno, kaj naj bi spremljevalec sploh počel.
V prvi fazi si je vodstvo šole predvsem želelo zagotavljati nek določen mir, se pravi zagotoviti neko varnost drugim otrokom in pa temu otroku, zagotoviti nemotene pogoje za normalno izvedbo in pa potek pouka. Same koristi otroka pa niso bile ravno primarne. Kasneje, po razgovorih in dogovorih z vodstvom šole, z učitelji, ki so se z otrokom ukvarjali, pa smo samo vlogo v bistvu redefinirali v tem smislu, da je primarna vloga spremljevalca na celovita pomoč otroku pri njegovi socializaciji, namreč večina teh otrok ima največje probleme z funkcioniranjem v nekih določenih skupinah, da je nujno zagotoviti normalno delovanje skupnosti, da je treba najti enotne metode dela v šoli in doma z takim otrokom. To pomeni, da je treba navezati pristne stike z starši teh otrok, pristne stike z vsemi učitelji, ki delajo z temi otroci, zaradi tega, ker tudi sami marsikdaj se v prvi fazi ne razumejo, kje so sploh težave in problemi teh otrok, se jih bojijo. Zelo težko na nek način posvečajo drugačen način pozornosti tem otrokom kot pa preostalemu razredu, kar je seveda razumljivo, saj gre za skupine 25 otrok in je zelo težko včasih ločiti tudi način dela s posameznikom in pa z preostankom skupine. Seveda pa so nekatere stvari takšne, ki že same po sebi omogočajo boljše delo. Jasna, neposredna navodila za te otroke, namreč ti otroci stvari ne razumejo na enak način, kot jih razumemo mi. Ti otroci niso dovzetni za razne sarkazme, za razne opise, ker jih enostavno ne razumejo. Potrebujejo jasno, glasno, neposredno navodilo, kaj nekdo od njega želi imeti. Zelo pomembno je, da se vsi zavedamo, da kakršnakoli sprememba povzroči stres pri takem otroku. Samo menjava šolske ure za najbolj priljubljeno uro lahko pri njemu povzroči en izpad, to se pravi naval besa in podobne zadeve, kljub temu, da mu je bil nepriljubljen predmet zamenjen z njemu najljubšim predmetom. Zelo pomembno pa je seveda tudi to, da se s takim otrokom vzpostavi zelo odkrit, neposreden in pa celovit kontakt. Tak otrok potrebuje kar precej časa, da sprejme neko novo osebo v ta svoj relativno ozek krog. Ta otrok potrebuje čas, da prične zaupati in najpomembneje je, da tega zaupanja ta otrok nikoli ne izgubi. To pomeni, vloga spremljevalca je tudi to, da izpolnjuje vse svoje obljube, ki so dane takemu otroku, ker to krepi tudi ta otrokov odnos do svojih nalog, ki naj bi jih izvajal zoper spremljevalca, učitelje, sošolce, sošolce in krepi na nek način to njegovo socializacijo, ki se praktično izvaja. Res najpomembnejša zadeva pri vsem je, ker večina teh otrok nima večjih učnih težav. Imajo pa izredno velike težave v samem smislu socializiranja in najpomembnejša vloga je, da se temu otroku na primeren način pomaga pri procesu socializacije.
Strokovnjaki pravijo, da avtizem ni bolezen, da gre pravzaprav za sindrom, ki nastopi zaradi različnih vzrokov. O avtizmu in o tem, zakaj je pravzaprav otroku s tem avtističnim spektrom potreben spremljevalec, je povedala tudi profesorica defektologije Sabina Korošec-Zavšek in prisluhnimo pogovoru. Avtizem je na kratko zelo težko opisati. Jaz ga ponavadi na svojih predavanjih predstavim kot spekter, kot mavrico, na katerem se znajdejo težave v otrok, ki imajo težave v komunikaciji, potem v prilagajanju, vedenju, interesih. Vendar otroka, ki sta eden na tej strani mavrice in drug, ki je na drugi strani mavrice, imata zelo malo teh skupnih lastnosti, pa sta si lahko tudi zelo, zelo različna. Večinoma gre za težave v komuniciranju. Ti otroci težko začenjajo komunikacijo ali pa jo začenjajo na neprimeren način, imajo neko svojo melodijo govora. Ali pa mnogi od njih, tisti, kjer gre za pravi avtizem, tudi ne razvijajo govor ali pa zelo, zelo pozno spregovorijo. Potem zelo pogosto za otroke z avtizmom so neki njim lastni interesi, ki so izredno izraziti. Ne vem, eni se izrazito zanimajo za vlake, drugi za letala, tretji za žarnice, recimo. Skratka, izraziti interesi, ki niso tipični za starost otroka njegovih vrstnikov, recimo. Potem pogosto imajo ti otroci senzorne težave, to so razne preobčutljivosti na določene dražljaje, ali slušne, ali vidne, ali taktilne, ali premalo občutljivi na določene te dražljaje, in te senzorne občutljivosti vplivajo potem na njihovo vedenje. Zato so tudi po vedenju specifični, to so otroci, ki se težko prilagajajo spremembam, težko sprejemajo neke novitete, radi imajo neke rutine, določene dejavnosti, ki se odvijajo vedno po nekem določenem zaporedju. In vse to predstavlja najprej v prvi vrsti tem otrokom, v drugi vrsti staršem, družini, sovrstnikom, sorejencem, vzgojiteljem, učiteljem, dodatne težave, kako pa zdaj ravnati s tem otrokom. In v današnji oddaji se nekako lotevamo spremljevalcev oziroma neizpolnjevanja odločb glede spremljevalcev prav za te otroke s posebnimi potrebami, torej za otroke s tem avtističnim spektrom. Kako vi na te stvari gledate? Otroci, ki imajo tako specifična vedenja, hkrati pa imajo določen potencial, imajo neke potencial, da bi jih lahko v neki pravilni obliki izobraževanja razvijali te potenciale, jih celo usposobili za to, da bodo vse, kar se je v otroštvo vlagalo v njih, koristno vračali družbi v svoji odrasli dobi. Vse to lahko razvijamo pri njih, če jim prilagodimo okolje. In del tega prilagajanja okolja je za te otroke tudi spremljevalec ali asistent, kakorkoli mu kdo reče. Tudi o tem teče zdaj velika dilemika, ali se naj reče tako ali tako. Jaz osebno se s samim poimenovanjem, se mi ne zdi tako zelo pomembno. Zdi se mi pomembno, da ta otrok tega človeka ima, ki je ena oseba, ki ni vedno druga oseba, ki je oseba, ki ve, kaj je avtizem, ki se izobrazi za spremljevalca ali asistenta in ki temu otroku pomaga premagovati te vsakovrstne izzive, kot sem rekla, senzorne težave, preobremenjenost, čustvena, senzorna, utrujenost, da ta otrok ima takrat oporo v tej osebi, da ga omakne iz okolja, da mu pomaga skomunicirati, ko pride v knjižnico, da želi knjigo, da izvaja z njim določene strategije, ki so temu otroku v pomoč. Zdaj je problem v naši zakonodaji, gre za zakon o usmerjanju otrok s posebnimi potrebami, 10. člen tega sedaj obstoječega zakona,
ki otrokom z avtizmom ne omogoča tega spremljevalca ali asistenta, ampak ga omogoča gibalno oviranim otrokom, otrokom z motnjami v vidu, slepim otrokom, slabovidnim otrokom, ne pa otrokom z motnjami avtističnega spektra. In na Zvezi za avtizem, kjer si prizadevamo že 3 leta za spremembo tega zakona, smo zelo veseli predloga, ki ga je vložila dr. Jasna Murgel, poslanka, za spremembo tega 10. člena tega zakona. Kaj naj bi ta člen prinesel otrokom, staršem in ne nazadnje najbrž tudi vzgojiteljem, učiteljem, ki se srečujejo s takšnimi otroki? Ja, torej zadeva sedaj je neurejena. Neurejena je v tem smislu, da ta 10. člen tega sedaj ne omogoča, vendar včasih naredijo izjemo, bodi si občine in občine prisluhnejo šoli, staršem, stiski učitelja, vrstnikov in občina sofinancira ali pa financira v nekem vsaj deležu zaposlitve tega spremljevalca. Rekla, v zadnjem času tudi ministrstvo za šolstvo financira, vendar, ker to ni nekje sistemsko zapisano v nekem členu, je to prepuščeno presoji ministrstva. Se pravi, ni kriterija, po katerem ta otrok dobi, ta pa ne. Se pravi, ne vemo, od česa je to odvisno, ker ene starši, eni otroci dobijo to možnost, druga šola, drug otrok pa spet ne. In v tem pogledu otroci nimajo enakih možnosti. Se pravi, z enega konca Slovenije ima, z drugega konca nima, odvisno od stanja financ, občine, ministrstva in tako ne more biti. Ta zakon pa spreminja ta 10. člen in sicer tako, da bi vsi otroci, ki ga potrebujejo, dobili pravico, torej ne samo otroci z avtizmom, ampak tukaj imamo tudi na drugi strani otroci s čustveno-vedenskimi motnjami, potem imamo včasih otroke s kombiniranimi motnjami, ki bi tudi potrebovali spremljevalca. Seveda to ne pomeni zdaj vsak otrok, ki ima odločbo, ampak otroci in naj se oblikujejo neki kriteriji, po katerih bodo otroci imeli možnost dobiti spremljevalca. Namreč v Zahodnji Evropi je to stalna praksa, okrog tega sploh ne parlamentirajo, ne debatirajo, ampak če otrok potrebuje, tega spremljevalca ima. Kako daleč je zdaj ta zakon? Vemo, da se vleče že kar vrsto let, zdaj naj bi šel v pohitrem postopku v obravnavo, ja ali ne? Torej, predlog novele zakona o usmerjanju, ki ga je vložila dr. Murgleva, je nov. To je nekaj, kar je novo. Ona je to pripravila zdaj v tem svojem zadnjem obdobju. Pred tem je spravila v življenje, v sprejetje zakon o zgodnji obravnavi otrok in sedaj potem se je posvetila še v tem zadnjem času temu zakonu. In na Zvezi nevladnih organizacij za avtizem absolutno smo mnenja, da ta zakon mora biti sprejet čim prej, pa ne glede na to, ali je to zgodnja obravnava ali redna obravnava, skratka, zakon mora biti sprejet čim prej v dobro otrok, staršev, učiteljev in sovrstnikov. Na nas se, bom rekla, skoraj dnevno obračajo obupani starši, ki jim šole zapirajo šolska vrata, ker je njihov otrok označen kot nemogoč in se na njihovi šoli ne more več izobraževati. In ti starši potem iščejo druge šole, pa jih odklanjajo. Poznam nekaj primerov otrok, ki se v tem šolskem letu izobražujejo na domu zaradi tega. In jim je s tem kršena pravica do izobraževanja. Ne po svoji volji, ne po volji staršev, ampak ker jih nobena šola ni bila več pripravljena sprejeti. In gre za otroke s povprečnim intelektualnim potencialom, ki imajo močna področja na določenih področjih učenja, vendar le imajo pa prilagoditvene težave v takšnem obsegu, da bi potrebovali neko drugačno obliko učenja. In ena od teh tudi je spremljevalec, ki bi ga ta novela zakona prinesla.
Še ena težava se potem pri spremljevalcih najbrž pojavi, da to niso vedno isti ljudje, najbrž ti otroci s tem avtističnim spektrom potrebujejo tudi nekako zaupanje, da si pridobijo zaupanje človeka in po tem, kar so nam tudi pripovedovali starši, se spremljevalci menjajo na leto, tudi med letom, so tudi ne usposobljeni za to delo. Ja, to je zlasti velik problem. Otroci z avtizmom, kot sem že prej rekla, imajo radi določene rutine, takrat se počutijo varne. In če je to ena oseba, potem lahko z otrokom razvije nek odnos zaupanja, varnosti in posledično že sam ta njun odnos dobrodejno vpliva na otrokove težave, da manjkrat izbruhnejo na dan. Torej, otrok z avtizmom potrebuje eno osebo zaradi tega občutka varnosti, predvsem pa mora biti to ena oseba, ki ima določena znanja, kaj je njegova naloga, kaj je otrok z avtizmom. A veste, biti spremljevalec otroka z avtizmom ni enako kot biti spremljevalec gibalno oviranega otroka. Tle ne gre samo za fizično spremstvo, gre predvsem za to vodenje v kritičnih situacijah, da tudi spremljevalec ostane miren, takrat, ko se otrok recimo prestraši, da ga mirno pripelje čez te kritične trenutke. Zato pa potrebuje določena znanja. Na Zvezi nevladnih organizacij za avtizem smo v tem šolskem letu izvedli že dve izobraževanji za dve generaciji pravzaprav spremljevalcev, pa v preteklih letih tudi že nekaj, tako da izobražujemo tudi pri nas in trenutno vodimo projekt Avtizem sam z drugimi, ki ga sofinancira Ministrstvo za zdravje z evropskimi sredstvi. In v okviru tega projekta smo predvideli tudi izobraževanje spremljevalcev oziroma asistentov za otroke z avtizmom. Tako da izobraževanje je mogoče dobiti. To danes ni več problem v Sloveniji. Izobraževanje dosti. Problem je včasih denar, predvsem pa volja. Seveda, če ima šola vsakih par mesecev novega javnega delavca za tega otroka, nima interesa in tudi ne denarja, da bo vsakih par mesecev financirala izobraževanje za novega zaposlenega ali pa javnega delavca. Če bi pa ta otrok imel enega spremljevalca, bi ga dobil v prvem, drugem razredu in se reče, da je to do zaključka otrokovega šolanja ali pa dokler otrok ima te potrebe in je to 5, 6, 7 let ista oseba, potem se pa splača investirati v to osebo, da se usposobi in da dobi vsa dodatna znanja, da bo svoje delo opravljala profesionalno in v dobro otroka. Glede na to, da ste v šolstvu doma, da ste bili tudi ravnateljica, koliko pa so učiteljice, učitelji usposobljeni se soočiti z otrokom s posebnimi potrebami. Mogoče ne samo z otrokom s tem avtističnim spektrom, ampak nasploh, koliko je to za njih dodaten napor, stres? Absolutno. Vsak otrok v učilnici, ki je drugačen od vrstnikov, ki ima kakršnekoli drugačne posebne potrebe, predstavlja učitelju izziv, dodatno delo, dodaten stres. Sama fakulteta ne daje dovolj znanja za delo z otroki s posebnimi potrebami. Tako nam vsaj poročajo učitelji, ko pridejo na izobraževanja. Vendarle, danes je možno dobiti dodatna znanja, mnogo različnih dodatnih znanj. Seveda je to vse povezano z lastnim angažmajem, s časom in seveda ne nazadnje tudi z denarjem. Predvsem jaz vidim tukaj to srčno željo, da učitelj začuti potrebo potem, da bi ta znanja pridobil in to je v osnovi najbolj potrebno, da prepozna pri sebi željo po teh novih znanjih in da ugotovi, da njegova znanja niso dovolj in da je v njem tista moč, da mora nekaj spremeniti, da bo ta otrok lahko dobro funkcioniral. Ni pa enostavno, razredi so polni, otrok je veliko, veliko je različnih otrok in zdaj ustvarjati to inkluzivno obliko izobraževanja učitelju ni enostavno, če nima
podpore. Podpore pri ravnatelju, podpore pri starših vrstnikov, finančne podpore, nenazadnje podpore mogoče tudi na občini tiste šole, da omogočijo neke spremljevalce dodaten kader v razredu, če je problematika res zelo posebna. Kar precej izčrpna je bila gospa Zavškova, gospod Cigler. V tistem sporočilu za javnost po tej okrogli mizi konferenci, ki ste jo imeli, ste nekako zapisali, da mestna občina Celje ne zmore več financiranja teh spremljevalcev za otroka v osnovni šoli. Kajti osnovna šola, izobraževanje, šolanje je nekako stvar, finančno stvar države. Vrtci so še vedno nekako pod vašim okriljem, torej pod okriljem lokalne skupnosti občine, tukaj še financirate. Kako recimo zdaj uskladiti to stihijo, ki nastaja, malo ja, malo ne, malo se odločite? Moram reči, da v mestni občini Celje je stališče popolnoma jasno. Obveznost do predšolske vzgoje, do otroka v predšolski vzgoji občina izpolnjuje. 9 otrok imamo z odločbo o usmeritvi, ki jim dajo pravico spremljevalca. Vsem 9 otrokom mestna občina Celje zagotavlja spremljevalca za polni delovni čas. Moram reči, da ko smo prej govorili za osnovne šole, ko so začeli ti problemi pojavljati v Sloveniji leta 2012-2013 šolsko leto, so začeli prihajati šole in starši so obračali na mestno občino, da ministrstvo ne zagotovi spremljevalca, če lahko v času, dokler ministrstvo to ne zagotovi financiranje mestna občina, je mestna občina začela financirati. In do šolske leta 16-17 smo sofinancirali najprej v celoti delovna mesta spremljevalcev, potem pa, ko smo pritisnali na državo, da je začela vsaj deloma financirati te spremljevalce, ampak čisto arbitrarno, od primera do primera, brez kriterija, kot je bilo že zdaj v oddaji povedano, takrat naprej pa mi smo financirali spremljevalce do polnega delovnega mesta. Skratka, če je dala država 25% plače, smo mi dali ostanek 75% plače. In lokalna skupnost je to do lanskega avgusta financirala in zato porabila relativno zelo velika sredstva, ampak ni vprašanje veliko sredstev, tu gre za potrebe otrok in naših občanov smo to delali. Hkrati smo vse skozi državi dopovedovali na različne strokovne pravnimi in drugimi argumenti, zakaj mora to zadevo urediti, vendar ni bilo odziva. Zato je tudi danes diskusija o tem spremembi zakona usmerjena otrok s posebnimi potrebami in tem konkretnem členu. Hkrati pa je bila organizirana tudi konferenca tematska v Celju, ki je Združenje mestnih občin Slovenije organiziralo. Ker v Sloveniji, v Celju je v osnovnih šolah 18 takih otrok, ki jim je dodeljen spremljevalec, v Sloveniji je pa 320 in številka raste. In ti otroci nikako ne izhajajo iz socialno ogroženih družin ali pa v družin, kjer starši so čisto običajno usposobljeni in funkcionirajo. Skratka, pri kjeremkoli otroku se lahko ta problem pojavi. In intenzivno delamo na tem, da država realizira tisto, kar piše v 57. členu Ustave Republike Slovenije, in to pa je, da je osnovnošolsko izobraževanje obvezno, sredstva za to pa zagotovi država. In otrokom, ki zaradi različnih posebnih potreb, kot je naprimer tale avtizem, vedenske, čustvene motnje, ADHD motnje in tako naprej, ki ne morejo se vključiti brez dodatne strokovne pomoči in spremljevalca v obvezno osnovnošolsko izobraževanje, se z odločbo o usmeritvi predpišejo, katere stvari vse pa za to rabijo. In ena izmed teh stvari, eden izmed teh mehanizmov, da se otroku pomaga normalno funkcionirati v osnovni šoli, se izobraževati in socialno integrirati, je pa spremljevalec. In država po naši veljavni zakonodaji je to dolžna in ustavi je dolžna plačati in zagotoviti otroku, ampak tega ne zagotavlja. Zaradi tega moram reči, da je mestna občina Celje skupaj z drugo osnovno šolo Celje v imenu 3 staršev dala pobudo tudi varuhinji človekovih pravic, da sproži vprašanje ustavnosti zdajšnjega 10. člena zakona o usmeritvi otrok s posebnimi potrebami. In prav ta 10. člen, kot smo slišali, kot je povedala gospa Zavškova, naj bi se spremenil po hitrem postopku, ampak v tem trenutku kaže, da vlada sedanjega predsednika Mira Cerarja tega ne bo
sprejela po hitrem postopku. Kaj pa to pomeni? Jaz ocenjujem, namreč upanje umre zadnje, jaz povem, da v tej Sloveniji se lahko tudi kdaj kaj v korist otrok dogodi in menim, da se bo ta člen, 10. člen in ključna v spremembi tega zakona, predlogu dr. Murglove sprememb, zakon je prav sprememba tega 10. člena. Čeprav ne bom govoril, da tudi pri ostalih členih tega zakona ni treba marsikaj spremeniti, posodobiti. Ampak najprej, da se tale zadeva uredi, vkolikor se pa to ne uredi, je pa država dolžna takoj zagotoviti izvajanje vseh odločb o usmeritvi, ker vse odločbe o usmeritvi so izvršljive in iztožljive. In očitno bo mogli imeti, če ne bo prišlo spremembe zakona, eno tožbo, ki bo uspela in bomo pol na osnovi te uspešne tožbe tudi ostalim otrokom zagotovili to njihovo pravico. Namreč v odločbah, vseh odločbah usmeriti identično za celjske odločbe, vam pravimo, ker smo imeli pravico pogleda do njih, zato pa zaradi tega, ker jih mestna občina sofinanciran, so starši da soglasje, da lahko to pogledamo. V vseh identično piše zaradi identičnih razlogov, to so dolgotrajno bolani otroci, zakaj jim pripada spremljevalec in da jim spremljevalec pripada za obvezni in razširjeni program osnovne šole skozi dokler je v osnovni šoli in da se opredeli, kje vse se spremljevalec rabi in kaj bo delo v individualiziranem programu tega otroka, ki ga pa na šoli pripravijo. In v vseh individualiziranih programih 18 otrok, ki obiskuje celjske šole, jim je dodeljena pravica spremljevalca, piše, da mora imeti spremljevalca celoten svoj čas bivanja v šoli. Oziroma spremljevalec, kot je prej gospod Skomina, fajn povedal, spremljevalec, mora delati potem za učitelji, za starši, za otrokami, vrstniki, s celim njegovim socialnim okoljem, v katerem se ta otrok dogaja. In to je treba zagotoviti. Dejstvo je pa nekaj. Pri vseh otrocih, kjer je bil zagotovljen spremljevalec in se je izvaja odločbo o usmeritvi, to pa ministrstvo ne čuje, ne vem, zakaj tega ne čuje, in zavod za šolstvo, zakaj tega ne čuje, je zabeležen, jasen in zelo velik napredek. Zelo, zelo velik napredek. V šolskem letu 2017-2018 dobili smo podatek, da celjske osnovne šole obiskuje 3923 učencev, da ima ta 202 učenca odločbo o usmeritvi, da ima en otrok stalnega spremljevalca in 17 otrok začasnega. Kako se te problematike lotevajo na šolah, smo se pogovarjali z dvema ravnateljama na dveh celjskih osnovnih šolah. Problematika na naši šoli je verjetno podobna kot na vseh drugih slovenskih šolah. Na šolo prihaja vedno več otrok, ki imajo določene posebnosti, s katerimi šola živi. Veliko je otrok, ki potrebuje dodatno skrb, dodatno pomoč in če dalje večje število je otrok, ki potrebujejo tudi spremljevalca. Tega spremljevalca dobijo zapisanega tudi v odločbi. Gre za strokovno mnenje, ki botruje takšne odločbi, zato se šole s pravo težavo srečamo v času, ko je odločba v fazi priprave in izdaje, ko moramo spremljevalca zagotoviti. Menimo, da bi bilo potrebno na vprašanje zagotavljanja spremljevalcev odgovoriti celostno in pa najti neko sistemsko rešitev, ki bi veljala za otroka, za čas šolanja v vzgojno-izobraževalnem zavodu. Menimo, da je trenutna rešitev, ko se vsako leto poskuša zagotoviti spremljevalca, manj ugodna za šolo, ker praviloma govorimo o učencu ali učenki, ki ima potrebo po stalnem človeku, postalni osebi, ki otroka spozna, ki z njim naveže stik, ki je seznanjen z specifiko otroka, se na njo zelo hitro in strokovno odzove in je potem otroku v pomoč, da dejansko njegovo šolanje z leti postaja bolj samostojno, da postaja družbeno oziroma socialno bolje sprejet v razredu. Vse takšne majhne stvari
so možne le, če ima za to primerno usposobljeno osebo in poseba, ki jo zaupa, ki se jo navadi in ga spremlja. Konkretno imamo na naši šoli dva spremljevalca, ki sta dodeljena dvema otrokoma, ki imata ta dva spremljevalca zapisana v odločbi. Otrok, ki imajo to vrstno zdravstveno težavo, je nekaj. V tujini se nekako nagibajo k rešitvam, da imajo za takšne otroke dodatne delavce, ki so na voljo ali v razredu, ki ga posebej formirajo, ali so ti spremljevalci ves čas prisotni v razredu skupaj z drugo populacijo. Vsekakor menimo, da je prav, da so otroci deležni enakih pravic, da imajo vsi zagotovljene možnosti, da se normalno razvijajo v družbi skupaj z vrstniki. Se pa prav zagotovo tudi zavedamo, da je vprašanje razrešitve težave otrok z avtističnim spektrom zelo velika, ker gre za zelo razširjen problem, ker gre za konec koncu zelo velika finančna sredstva, ki so s tem povezana. Pa vendar, rešitev je potrebno poiskati, možnosti so, samo voljo je potrebno za to imeti in pa neko odločnost, ki pa je včasih pogojena tudi za politično voljo in pa financami, ki krojijo naš šolski sistem kot vse druge stvari v življenju dan danes, na žalost. Ravnatelji moramo tudi zagotavljati, da vzgojno-izobraževalni proces, torej pouk in ves ostali obvezni in neobvezni programa tudi kvalitetno izvedemo. Zato moramo tudi znati seveda organizirati delo tako v razredu kot tudi izven razreda in ravno takrat čutimo tudi mi to stisko seveda ob učiteljih, ki se dnevno srečujejo z otroki, ki imajo težave, ki jih je težko motivirati, ki potrebujejo preprosto drugačne pristope in tudi veliko krat bi potrebovali torej čisto individualno obravnavo znotraj vzgojno-izobraževalnega procesa. Kako je pri vas na šoli z zagotavljanjem spremljevalca za otroke? Govorimo namreč o otrocih s posebnimi potrebami oziroma s tem avtističnim spektrom. Tako je, tudi mi imamo nekaj otrok s temi težavami. Ne govorimo torej o čistih avtistih, ampak torej z otroki res posebnimi potrebami, ki imajo različne primankljaje in so tudi potrebni te individualne obravnave. Največjo stisko lahko rečem, da doživimo takrat, ko prejmemo in tudi mi smo prejeli takšno odločbo za začasnega spremljevalca, ki pa seveda ga šola mora zagotoviti, medtem ko nimamo primernega posluha na drugi strani, da bi to lahko zagotovili. Namreč prejeti odločbo za otroka o začasnem spremstvu začasnega spremljevalca in ne imeti kadrovskega pogoja pomeni, da mi tega ne moremo uresničiti. Čeprav se zavedamo izjemno tega pomena, da tak otrok, ki je dobil odločbo, zagotovo jo je dobil na osnovi primankljaja in nuje, da se mu nudi začasnega spremljevalca, kar pa pomeni seveda, da mu moramo tudi mi zagotoviti in tu nastane zdaj ključni razkorak, torej med zagotavljanjem države na eni strani te pravice tem otrokom, na drugi strani pa seveda šole tudi postavlja v situacijo, ko tega ne moremo zagotoviti in imamo zaradi tega kasneje seveda v razredu tudi velike težave. Namreč šole ne razpolagamo s tistim viškom kadrov, ki ne bi bili obremenjeni do maksimuma in zato iskati znotraj kadrovske postavitve, katero imamo dejansko postavljeno ob začetku šolskega leta, do konca šolskega leta, takšna kot je in je tudi potrjena iz vseh možnih strani, se znajdemo v tisti situaciji, ki lahko rečemo, je skorajda nerešljiva situacija. Pa vendarle, kako jo rešite?
Zdaj takole, mi seveda se zdaj trudimo, da lahko rečem v narekovajih, gasimo takšne primere in stiske. Mi smo sicer dva primera uspešno razrešili, tako da smo dobili potem zaposlitev za polovični delovni čas, za čas seveda tega rednega pouka, kot rečemo, medtem ko že takoj v oddelku podaljšanega bivanja te pravice ta otrok nima, pa je nujno, nujno potreben, torej tudi v tem nadstandardnem delu programa, če lahko tako rečemo, medtem ko v dveh primerih smo zdaj le dobili in smo v fazi spet razreševanja, odločbo imamo v rokah, kar pomeni, da bomo ponovno šli spet to pot dopovedovanja in dokazovanja, da nimamo razpoložljivih notranjih kadrov. Mi smo si zdaj le v tem času pomagali sicer z delavko preko javnih del, ki pa seveda zdaleč od tega, da bi bila primerno usposobljena za takšno začasno spremstvo takemu otroku. Namreč to so otroci, ki imajo resnično različne težave, eni izjemno velike težave, od čustveno-socialnih do seveda tudi ostalih primankljajev, kar pomeni, da je s takimi otroki treba znati delati. In pomeni, če nimaš učitelja na razpolago in še učitelji včasih nimajo dovolj tega znanja iz tega področja, da potem zagotovo tudi nekdo, ki je zaposlen preko javnih del, tudi tega nima. Gre pa samo za to, da je ob takem otroku nekdo fizično prisoten in da na ta način zagotavljamo ostalim otrokom v razredu, torej 24, 28, kolikor pač jih je, v razredu tudi primerne pogoje, da lahko delajo normalno z ostalimi. Gospa Polona Petek, slišali smo kar nekaj zanimivih podatkov, tudi vsi trije ste jim kar nekako prikimavali. Mogoče se dotaknemo samo tega. Otrok dobi spremljevalca za 50%, 65, kolikor je, torej zaposli šola spremljevalca za polovični delovni čas, za podaljšeno bivanje pa ne. Tako laično, recimo kot jaz na to gledam, a to pomeni, da otrok v nekako času pouka potrebuje spremljevalca, potem v podaljšenem bivanju pa je lahko sam. No, v našem primeru recimo je hvala Bogu bilo tako, da so na občini vskočili in pač prepoznali dejstvo, da otrokove posebne potrebe trajajo tako v času pouka, kakor tudi v podaljšanem bivanju, pa seveda tudi po podaljšanem bivanju, pa na športnem dnevu, pa med kulturnim dnevom. Otrok ima ves čas te potrebe in ves čas težave, ki jih te potrebe povzročajo. In te težave so lahko zelo različne. Ne? Nekatere so tesno povezane, recimo z izvajanjem pouka, z izvajanjem šolskega programa. Nekatere so pa seveda povezane s komuniciranjem z vrstniki, na primer. Tako da so lahko te težave v nekaterih primerih celo hujše v času po pouku, v času med odmorom, v času v jedilnici, v podaljšanem bivanju in tako naprej. Gospod Skomina, vi ste z otrokom, kateremu ste spremljevalec, ves čas? Ves čas. To pomeni, v bistvu otroka spremljam ves čas pouka med odmori. Otroko sem na razpolago 24 ur na dan, če lahko tako rečem. Gre pa za fanta, ki je starejši, ki marsikdaj želi tudi kakšen nasvet po telefonu, ki želi, da skupaj počneva stvari izven rednega šolskega programa, obiščeva kako gledališko predstavo, greva v kino, vse dobima na topli čokoladi, kaj pomenima in pogovorima. Spremljal sem ga v koloniji, zaradi tega, ker sicer sam se zaradi svojih specifičnih težav te kolonije ne bi mogel udeležiti. Praktično lahko rečem, no, da z otrokom delam 24 ur na dan, 365 dni na leto. Seveda je tu zelo pomembna tudi komunikacija z starši, ne, ki se tudi ne odvija samo v tem dopoldanskem času, ampak marsikdaj popoldne. Tudi tu je potrebno, da se usedemo, pogovorimo, ne samo teh
šolskih težavah in problemih, ne, ampak tudi o odraščanju, o vprašanjih, ki se porajajo zdaj temu fantu v njegovi glavi v času pubertete. In zelo pomembno je, no, da poskušamo tu delovati enovito, da so pristopi podobni ali, če se le da, tudi enaki. Ne. Mogoče še tukaj vprašanje, to pomeni, a ne, da je to ne samo, tako kot pravi gospod Skomina, čas, ko je otrok v šoli, spremljevalec pravzaprav tako hote ali ne hote vstopa tudi v življenjski ritem družine. To pomeni, da je zelo pomembno, da nekako najdete med sebojno komunikacijo. Ja, to je bistveno. Ta stik mora biti pristen in čvrst in to tako med spremljevalcem in otrokom, kot tudi seveda med spremljevalcem in starši, ki v tem človeku v bistvu vidimo neke vrste svoj podaljšek, ne? Neke vrste svoje oči, svoje ušesa, ki nas nadomestijo vedno, kadar otrok to potrebuje. Ne? In to je pogosto pri vse sorte stvareh. Ne? In zelo dragocen je občutek, za katerega se je treba zelo truditi, ne? Da je seveda ta človek v službi, ne? Ampak hkrati je pa to delo, ki zelo presega te naše običajne predstave v službi. Dragocen je občutek, da lahko tega človeka, spremljevalca, pokličeš tudi pozno zvečer, če se recimo pri otroku začenja neka stiska zaradi nečesa, kar se bo mogoče zgodilo naslednji dan v šoli, ali pa je šele takrat bil pripravljen spregovoriti o nečem, kar se mu je zgodilo prejšnji dan. Se pravi, da je ta komunikacija nekako pristna in neobremenjena z nekimi urniki in z urami, ko poteka delo v službi. Ne? Zelo pomembna pa je komunikacija tudi med učiteljem in pa spremljevalcem, kajti spremljevalec ne samo, da vstopa v družino, vstopa tudi v učni proces in tudi o teh izkušnjah smo povprašali spremljevalko in pa eno izmed učiteljic na tretji osnovni šoli v Celju. Imam že kar nekaj kilometrine za sabo, v bistvu že 34. leto poučujem na razredni stopni, od 1. do 5. razreda. Vse sem že poučevala. Zadnji dve leti se pa nekako srečujem tudi s temi spremljevalnimi učitelji v razredu. Kako pa se srečate pravzaprav najprej z otrokom, s posebnimi potrebami in potem z spremljevalcem? Najprej je na začetku šolskega leta timski sestanek. Vedno smo učitelji, razredniki, bodoči razredniki, seznanjeni s tem, to se pravi s skupino, ki jo dobimo v naslednjem šolskem letu. Sestane se strokovni tim, že torej v mesecu avgustu. Takrat nam predstavijo potem tudi odločbo za tega otroka, ki prihaja. Seznanimo se s spremljevalnim učiteljem, torej vse, kar je v zvezi z delom, s tem učencem, s tem otrokom, piše v odločbi in hkrati tudi dobimo navodila, kakšno je delo spremljevalnega učitelja, kako mu pomaga, skratka, da se tudi jaz kot razrednik malo pripravim na to, da imam še nekoga zraven v razredu. Ampak ta nekdo, ki je zraven, pravite, da vam je v veliko pomoč, tudi vam, ne samo otroku. Zelo. Namreč, seveda je zelo pomembno, tudi osebnost, ne, kakšna je. Ampak najprej je seveda otrok. Zelo dobro je, da se jaz kot razredničarka in tisti učitelj, ki je spremljevalni učitelj, dobro ujameva. Kajti to se odraža tudi na otroku. Da se točno dogovoriva, kakšno je njeno delo in kaj je moje delo. Da razmejiva to odgovornost. Naprimer, pri zdajšnjem številu otrok, naprimer v letošnjem šolskem letu, pa tudi lani, imamo zelo številčne razrede. In ko dobiš v razred takega otroka, ki potrebuje pa posebno pozornost, ki ima svoje zahteve, namreč avtisti so zelo različni. Nekateri imajo tudi učne težave, drugi imajo vedenske motnje, ne, znajo biti tudi zelo hiperaktivni, nekateri tudi zdravila jemljajo in tako naprej.
moraš točno vedeti, torej s pomočjo tega spremljevalnega učitelja tudi ti spoznavaš otroka, kajti prvi mesec je tisti mesec, ki se dejansko ti tudi na novo učiš. In ta spremljevalni učitelj ti že lahko da tudi določene napotke, otroka dobro pozna, ker je le cel dopoldan z njim, res se mu posveti. In jaz moram reči, da do zdaj, tudi letos, zelo dobre izkušnje. Jaz se lahko res naslonim na to spremljevalno učiteljico, ker mi resnično pomaga pri tem otroku. Hkrati še kdaj tudi pri kakšnem, a ne, ko mi zmanjka rok, namreč imamo tudi tujce v razredu, in tudi njim se je potrebno posvetiti in ti potem zmanjka časa za, za toliko otroka. Ne? Pomaga, spremljevalni učitelj pozna tudi navade in potrebe tega otroka, pomagamo pri kakšnih učnih strategijah, urejati na primer šolski prostor, torbo, ga pospremi k kakšnim dodatnim dejavnostim, odvisno kakšen avtist pač je, kakšna stopnja je. Ja, potreba po spremljevalki učenca z odločbo, ne, za avtistično motnjo, se je pokazala na šoli in potem sem se odločila in sem tudi bila dodeljena za tega učenca, da sem njegova spremljevalka. Kaj to konkretno pomeni? Konkretno to pomeni, da sem ves čas bivanja šole zraven njega, da spremljam njegove delo, sem mu v pomoč, v oporo, takrat, ko potrebuje karkoli in sodelujem tudi z učiteljem in pa z ostalimi strokovnimi delavci šole. Vi ste tukaj zaposleni za najbrž en delež, tako kot pravite, časa. Kako pa se ujamete potem z otrokom? Ja, zdaj to ujemanje z otrokom, ta kemija mora nastati na začetku. Ne? Ti otroci so zelo občutljivi na to, kdo je, kar nekaj časa testirajo človeka, preizkušajo meje. Ne? Potem, ko se pa enkrat spostavi zaupanje z otrokove strani, je pa to potem sodelovanje, kjer ni dobenih težav. Ne? Je pa to, so pa to otroci, ki potrebujejo stalnost, ne? Eno stabilno okolje, ne? In spremljevalec, ki se ga navadijo, omogoča to stabilno okolje. Zdaj trenutno ministrstvo je odobrilo samo za 63-odstoten čas, ko je učenec v šoli, ne pa za celoten čas, tudi v oddelku podaljšanega bivanja, ker pravijo, da je vse ostalo, kar je izven pouka, nadstandard za otroka. Ne? A gre za zahtevno delo? Ja, sploh v začetku je delo tukaj zahtevno, ne, ker more otrok res pridobiti zaupanje. Potem je pa odvisno od dneva, od trenutka, je pa tako, da si ves delovni čas v bistvu nisi ti, ampak si dejansko na razpolago otroku. Ne? Se pravi, če ima on kakršnokoli zadrego ali pa, ne vem, če se kaj razjezi, če je žalosten karkoli, ne? Skozi ga je treba spodbujati, mu usmerjati koncentracijo, ne? Pozornost na pouk, pa tako, tako da je, včasih si, bom rekla, psihično zelo utrujen, ko priješ domov, ne? Kaj pa sodelovanje z učiteljem, učiteljica v razredu? Koliko je to pomembno? To je zelo pomembno, pri nas to poteka brez težav. Vedno smo, vse smo tudi skupaj v razredu, ne? Tako da ampak redno sodelujemo, izmenjamo izkušnje, misli, ideje, kako bi kaj naredili. Tako da to mislim, da je zelo dobro urejeno. Če se vrnemo nekako ob sklepu današnje odprte teme na izhodišče. Gre za pravzaprav neizvajanje pravnomočnih odločb, torej nečesar koli, kar bi si starši želeli, ampak tistega, kar je zapisano, kar je odločba strani Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport. Kaj lahko dosežete s sprejetjem tega 10. člena? Se bodo potem stvari razrešile? Jasne je bojo zapisane to, kar je dr. Murglova predlagala, da se otrokom, ki jim je v odločbi zapisana pravica do spremljevalca, da se mu zagotovi stalni spremljevalec. To je odločba, ki jo izda Zavod za šolstvo Republike Slovenije, ki je organ ministrstva. Drugič,
Vkolikor tle bomo maksimalno se trudimo na različne načine in šole in starši in lokalne skupnosti, jaz upam, da nas slišijo in prisluhnejo tej zadevi poslanke in poslanci, ki v državnem zboru odločajo, ker tu gre dejansko za pravice otrok, ki so zapisane v različnih mednarodnih dokumentih, ki obvezujejo Slovenijo, naši ustavi in zakonih. Drugič, vkolikor do tega ne pride, mora ministrstvo začeti izvajati te odločbe smeriti, kar se tiče spremljevalca, tako kot jih zdaj izvaja v skladu z 39. členom pravilnika o normativih in standardih v osnovni šoli, kjer sicer zaradi izrednih razmer zagotavljajo spremljevalca, kot smo zdaj rekli, od 0,25% delovnega mesta do 63% pa celo delovno mesto, vsem je treba zagotoviti za ves čas za 100% delovno mesto. Ne? Hkrati pa, vkolikor to ne bo šlo, pa računamo na varuhinjo človekovih pravic, to je pa tretja varianta, namreč njen namestnik gospod Dolčič je na tematski konferenci 31. januarja v Celju rekel, da vkolikor se stvari ne bodo rešile, bodo vložili strani varuhinje presoje ustavnosti tega 10. člena zakona o usmerjanju otrok s posebnimi potrebami. In glede na to, da šole, ki imajo spremljevalce, starši, sami spremljevalci pravite, da je pri otrocih dosežen velik napredek pri premagovanju motenj in tudi sami socialni integraciji, verjamem, da vas bodo odgovorni slišali. Danes pa hvala lepa za obisk v studiu. Hvala. Vam, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, pa hvala lepa za pozornost in prijazen večer še naprej.